Zgleda res moderno. To pritiskate, posnam video, te kaj povej, ti znaš, ti si udaren. A se me bolj vite, no? Ne vem, 7 videov sem posnel na to temo, sociologije norosti. Tam avgusta sem začel, se sem napovedal, omenjal Stevanoviča, omenjal te slavnostne govornike, Srečka Šorlja, Amrit, Santa Esmeralda, foter z Libanona, ga še enkoli videla ni, Damjana Bakarič, marca 20. Sem povedal, kako je ta zblojena influencerka. Kaj komu zdaj ni jasno? Kaj komu ni jasno? Mainstream mediji nekaj povejo, ampak s tistimi režimskimi trobezljali ne more nič povedati. Včeraj je bil en od mevih, tam neki naročen, z neke obrambne šole, kakšne, za varnost ne vede. Nekaj je povedal, nekaj pa ni, ne? Oziroma veliko je zamolčal. Prišel je pa v eter samo zato, ker je levo trobilo. Ker bom jaz še malo po desni vladi vsekel, po Janši. In zdaj ste dobili bumerang v betico. Ne sam RTV. Cela Slovenija. Zato, ker nimamo normalnih medijev. Če bi imeli normalne medije, bi se že zdavni mainstream medije postavili na stran vlade NIJZ-ja. Že zdavna je. In potem bi imeli mi strokovni diskurs že leto pa pol. Ne pa, da imamo ideološki diskurs, ki se suva vlado Janeza Janše, se suvajo, to je cilj mainstream medijev. Vmes pa mogoče pa še kaj od COVID-a povejo. In zdaj, ko je vrag odnesel šalo, ne, še levi intelektualci začnejo razpravljati v smislu, COVID je nevarn, treba se cepiti. Stroka, medicinska stroka naj pove. Vlada se pa podpisuje pod ukrepe. Oziroma dela kompromis med medicinskimi predlogi ali pa pogoji, pa še onimi sociološkimi, politološkimi, filozofskimi, psihološkimi. Mi imamo norce, ne? Slovenija je polna norcev. Vete, kaj to pomeni na eni strani? Slab izobraževalni sistem, pa vpliv feminizma, ki je kastriral očete, zdaj ženske in moški brez očetov, simbolno nekastriranih očetov, se v tej COVID krizi ne znajdejo in točejo po avtoritetah. Kakršna je NIJZ, vlada, Janez Janša, ne? Zaradi kolapsa arhetipskega slovenskega očeta. Tudi to je razlog. Ne? Feminizem je dal pa piko na i tej kastraciji slovenskega očeta. Konec zdaj povem, ne? Pejte za nazaj poslušati, kaj smo se že povedal. Naj se najde nekdo, pa naredi kolaž telih mojih modrih misli. Kočem zdaj, ne dom zdaj gremo v faktor. Ne vem, da bi se na faktor pripravljal, sej, ne vem, zakaj ni tema včerajšnji izgredi, ne? Zdaj ono tam Marčiča pa njegovo Evo Rjavec obdelovati. Ampak vse, sociologija norosti je ena pomembna tema. Jaz jo dejansko, vzemem pa podarim, kot magister sociologije kulture. Ne? Se pravi, moj drugi magisterij je iz sociologije kulture na filofaksu. Ne? Tam bi teoretsko premogli sogovornike, ki bi morali iti na RTV in o tej sociologiji norosti trezno, diskurzivno govoriti. Ne? Ampak je treba tudi jajce imeti. Veste, meni grozijo, ne samo s tožbami. Tam pa je Bidarca rekla, da če se ne bom izselil, ne, ko bojo oni prišli na oblast, bo težka predla, ne, v smislu boš likvidiran. Tak je trobezlja ta kmečka bunka. Eno uro pa pol videa ba je posnela v meni. Pomnil se mi ga pa lima kaj na zid. Hočem jaz to preposlušal s njo že, ne vem, ki je bila tam desna roka Šiška. To smo vse, jo imamo v mezincu. Ta ima face problem s primarne družine. Janez Janša ni kriv za krizo, ki jo mi imamo. Kriv je virus, ljudje božji, virus je kriv. Ne moramo zdaj v objemu načela ugodja marširati po ringu okrog Ljubljane. Zombiji včeraj, dobro, da nisem.
Škoda, da ni tisti dež, pa tisti naliv bil 3 ure prej ali pa 5 ur prej. Se malo pokopal, pa malo očistil te blaznosti, ko vladuje slovensko neko sceno tam. In zdaj, levi intelektualci, leve moralne avtoritete, zdaj imamo mi, torej, škarjem platno, nima vlada zdaj, ne? Adut je opozicija, levica. Ta naj se konsolidira, če je treba, naj upokliče spet Kučana, ampak zdaj Kučan je radikalno napako. Šel se je sprehajati prejšnji petek tam, treba se opredeliti. Seveda se je treba, proti norcem se je treba opredeliti. Tako da se reče na levi, zdaj pa jeza bes do Janeza Janše nima več veta. Dozlej ga je imel, zdaj torej ni imel veto COVID. Veto je imel bes do Janše. Levica je nergala zaradi besa do Janše. Že to je otroče, infantilno. Mi imamo problem s COVIDom, ne z Janšo, pa to vlado. Zdaj so pa na sceno stopili norci, zarotniki, zombi, ovce. Zoran Stevanović, na katerega sem opozarjal avgusta. Ne, troha je preveč transparentno nor. Tega je treba po 39. členu hospitalizirati zakonu o mentalnem zdravju. Tudi Šorlja, on je pa slavnostni govornik. Kam smo zabredli? Ne? Moralne avtoritete, Kučan, poklič zdaj na RTV, bom dal en ekskluzivni intervju, v katerem boste rekli, ne, spoštovani Kučan, ampak zdaj v tej seminini fazi, v kateri so očitno padli, nimate razsodne moči več. Zdaj ni čas za sesuvanje Janše. Zdaj je čas, da se reče, spoštovani narod, mi imamo problem vse kaj drugega, kakor vlada. COVID je problem, pa to, da gre 10 tisoč zombijev na ulice in zahteva kaos. Spoštovana policija, Zoran Stevanović, mora v zapor. Ne v umobolnico, v zapor, troha pa na psihiatrijo. Pa Šorli tudi. Mislim, levica je zdaj na potezi, ko mora svoje vrste strniti pa reči, naš skupni sovražnik je zdaj Zoran Stevanović in njegovih 10 tisoč ovc, zombijev. Ta Stevanović, to misli, da je zdaj Tito. V času delovskih gibanj pred 80 ali pa 100 leti je bil tak, da se je delovstvo upiralo kapitalizmu, kapitalu, lastnikom produkcijskih sredstev. Tist opor je bil bistveno bolj zdravorazumski, ne, za tiste čase sploh, kot upor zdaj proti vladi, recimo, ki s težavo vladuje epidemijo. Korona krizo, COVID, nam se bo sesul zdravstveni sistem, pa policisti se bodo izmozgali. Ko bojo zgubili živce, to bojo padali s pendrikom po debelom mesu. Zato je treba ukrepati tako, da moralne avtoritete, oziroma tudi levi intelektualci, ker desni ali pa konzervativni, ne pridemo v mainstream medije. Ne? Jaz bi te stvari mogel že zdavni govoriti, ne da si to želim, v odmerih. Tem so men rekli, da si neotesanec, ne? Tanja Starič pa Miha Kovač, fotar od Nike Kovač, podmladka feminizma. Ne? Zdaj pa naj kdo kaj pove o telih norcih, če si upa. Ne? Si tudi ne upate. Ne samo, da znanja nimate, ker treba imeti ne samo sociološko znanje, treba imeti psihoanalitično znanje in izpostaviti patološka nezavedna jedra. Psihoanaliza je diskurs o vzroku, je rekel Lacan, ampak malo drugačen kontekstu, kot zelo jaz trdim. Ne? Trdim, da imajo te ranjene duše z Zoranom Stevanovićem, ki je zdaj ključen, največji problem. On je ranjena duša, patološki oziroma grandiozni narcis, ki ima eno samo bolestno ambicijo priti k koritu moči na oblasti, zdaj tak še šarec ni, pa je tudi ranjen. Na vsak način.
za vsako ceno, preko trupel, bi red prišel v parlament. Ne samo, da bi prišel na volitvah, recimo rednih. On bi preko reda prišel, z udarom. Pa nismo mi Afrika. Mi smo vendarle malo bolj civilizirana država, kjer imamo protokol prihajanja na oblasti skozi volitve. Sej norce je toliko, da če bile jutri redne volitve, pride Garant Stevanović not, ne zato, ker je sposoben. Zato, ker imamo mi te norce v takem številu. Teh 10 000 pride, ok, pol pijanih, pol pa kur brez glave. Teh Bidac pa Esmeralda, pa ona Romana Brzini dala, ta je tudi dala intervju za RTV. RTV-evci so pa znali najti sogovornike. Namesto, da bi upoklicali neke zdravorazumske intelektualce, fajn bi bilo, da bi bili levičari. En, kaj, Sašo Dolenc, doktor filozofije, pa spozna se na znanost, ki trdi, da moramo imeti cepce. In pa se zdaj pa ta hudič zgodi, ta 20-letnica s tem Johnson, kaj cepivam vektorskim enkratnim, umre. Ne? Zdaj pa zagata popolna, zdaj se pa cep, če se lahko. Jaz sem se dvakrat cepil, ne? Pa nisem navdušen nad cepljenjem, ne. Se pravi, nezavedna jedra je treba sterapirati oziroma jih imeti pod kontrolo. Zoran Stevanović, to je eklatantna agresivnost, če človek se ne bi profiliral kot policaj in želel biti policaj, ki ima moč in na vlast in pendrih, puške, tako kot troha, on pa vojak. To je latentna agresivnost. Če policisti ne stopijo agresivno v bran pravnemu redu, ne, bo zaradi agresivnosti, ki bojo podlegli še tisti pjanci, zombi, okrog Stevanovića, mi dobimo državni udar, pa ne vladni. Vlada je legitimno vzpostavljena. Ampak ta drhal se lahko prebije tam noter. Se naredi državni udar. Takšno željo ima Zoran Stevanović. Zato policija, ne vem, zakaj čakate. Ne vem, zakaj čakate. V zadnji 10 000 zombijev, ki jih lepi ka ugodju, načelo ugodja po Freudu, je ključni motiv. Zdaj ne moremo ljudje uživati. Ne moremo uživati. Zakaj ne? Ker nam Janša ne da uživati. Ne, ker je COVID, ker je smrtonosen, ker napada življenja. Unik so že napol bolani, pa starostnikov. Pa zdravstveni sistem nam crkuje. Ker so bolnice polne. Mi moramo imeti ukrepe. Ok, tudi maske, čeprav maske, se ne zadržijo virusa. Ampak ne dihaš tistega zraka 5 metrov naprej, ampak ga imaš okrog sebe. Tu si tist nos, če ga imaš ven z maske, ne. Mislim, nos izpuh je navzdol, ne. Če imaš pa masko gor, pa navzven. Ne, če imaš pa govc odprt, pa dihaš kaj naprej, pa okužiš, če si slučajno okužen. Ampak to naj strokovnjaki, naj medicinci, moralne autoritete to govorijo. Pa se ne upajo, ne? Mislim, svaka čast kreku, pa tudi Bejovićevi, pa Logarjevi, vsem tem, ki se kot zdravniki izpostavljajo, pa deležni napadov. Zato moramo zakon, ki bo ščitil tiste, ki se mučijo ali pa mučimo, da ohranjamo red in disciplino. Da nimamo kaosa, anarhizem. Pol Slovenije je nagnjeno anarhizmu. In Stevanoviću dobiti 10% je takole, ker ljudje so zombi, ovce, sugestibilni tam neki vodljivci. Načelo ugodja je svinsko zajebana stvar. Želja po užitku vedno zmaga. Moralno prav. Pa nima vsak človek, ženske sploh ne, moških pa 20%. Izmedem, vlada se mora držati. Strategije varovanja zdravja, imeti mora kompas. Opozicija oziroma levica mora pa pomagati. Intelektualci, levi, moralne autoritete, ala kuča. Mora reči, da ni čas za spotikanje vlade, ampak moramo norce vred sprav. Razsodne moči v tem trenutku ni. Ok, formalno jo imam vlada. Ampak razsodna moč pomeni,
moraš imeti znanje, moraš podlegati Dunning-Kriegerovemu efektu, se pravi, popolnoma nič ne veš, pa se delaš pametnega o COVID-u, o cepljenju. Ne? Moraš imeti znanje, moraš imeti pamet. Ne, ne smeš imeti Commodorja napisanega, ampak Pentium, oziroma najboljši računalnik, da lahko aktiviraš znanje, ki ga imaš. Plus še za razsodno moč je pomemben navjaz, moralna razsodnost. To je tisto, kar ženske nimajo. In ko ti zavzameš mnenje, neko stališče, ko sprejemaš neko odločitev, ali bom šel pred parlament, ali ne bom šel, ker tistim norcem jaz ne bom dajal podpore, moraš ti razmisliti. In številne odločitve gredo skozi sito moralnega razsojanja. Med prav, pa načelo ugodja lušen, ne, zdaj imam pa ukrepe, ni lušen. Ja, prav je, da ne, tečnarim, ker vladi že tako težko, zdaj imam pa še jaz se subo. In bil ena številka med ovcami, med 10.000 ovcami, tega ne bom naredil. To naredi razsodno, moralno razsodno, oziroma človek z razsodno močjo, lahko je tudi kmet, ampak mora imeti razsodno moč, da se odloči in naredi eno potezo, ki je družbeno koristna, pravilna. Levi intelektualci morate imeti razsodno moč, znanje, pamet, to bi imel, pa še nadjas, ne? Med lušim, da prav, rečete, moj bes do Janše kot levičar, ne, da črtim, zdaj ne smem dati na prvo mesto, ampak mora dati na prvo mesto ohranjene reda, ker če ne bojo ti anarhisti, ti norci, ti zarotniki, Stevanovičeva partija bo prevzela oblast in mi bomo tam začeli patenko piskati. Zato apeliram na leve intelektualce, da imajo razsodno moč, da znajo pravilno sklepati, ker Stevanovič, on ne ve, za en teden naprej ne zna sklepati, da je s temi početi zaznamoval svojo družino za naslednjih 50 let. Ker jaz dam roko v ogen, roko v ogen, da mu ne bo nič uspel. Nič mu ne bo uspel. Zato, ker levica bo eni točki rekla in že nekateri delajo. Čakajte malo, zdaj pa ne se več zajebavati. Zdaj pa ne moramo mi besneti nad Janšo, če imamo tam trume norcev pa zombijev. Levica mora transparentno stopiti na stran vlade in NIJZ-ja, medicinske stroke. In sodelovati v javnem diskurzu, ne tako, da se napada Janšo, ampak tako, da se norce napada. 39. člen zakon o mentalnem zdravju je treba aktivirati. Pol norce odsodi v polje. Da dobijo takle Stevanoviči, ali pa Šiško, ali pa Troha, ali pa on Šorli, nesrečni, Srečko. Da dobijo možnost odločajo na čem, pa to dobimo mi kaos takoj, pol Slovenije pobite. To so tak norci, ne? Zdaj pa policija. Hojs, vem, da je težko biti Hojs. Skoraj tako kot Janša, ampak zdaj ne zobe stiskati, mislim, zobe stiskati treba. Klicati. Tiste na levi. Ne se hecati, mi imamo problem, država ima problem, ne nas potikati, ker bo prišlo do kaosa, kjer bo ti anarhisti, ne, te bolani ljudje, norci, demolirali RTV, demolirali bojo parlament, ne bojo delali razlike med levimi in desnimi. Vsi bodo žrtve norosti teh norcev Stevanovičevih. Ne vem, kaj ne še povem, ne. Mislim, to ščuvanje, da eni pravniki ne najdete mehanizma, po katerem bote Stevanoviča vred spravili z restom, in to ne unem za en teden ali pa en mes. En let ne gre v rest. Tako zdraho dela. Trdi take nebuloze, da je zdravnik normalen, ki je študiral 10-20 let medicino. Ne more verjeti, kako je lahko norc tuk nor. Mislim, norc. Patološki narcis. Ne vem, no, ne vem. Zato, ker sem obljubil, da bom nekaj posnel, sem tole posnel, ampak jaz sem 7 videov že posnel na to temo, od avgusta naprej. Vsak dan dobivam grožnje. Mislim, tudi ne vem, kdaj me v tele Trboličani, tam nekaj je bilo, ne vem, koliko par tavžnic zbranih dol pred delavskim domov. Jaz sem pa sok delal iz grozdja.
še vedno nisem za te proteste. Če bi šel, me linčajo, ker pravi, da sem desno trobilo. Jaz pa glas razuma, srce na levi, pišoč z desno. Glavo pa nasred. Ne vem, kaj mi še rečem. Samo moram še malo šparati za faktor. Dosti bo za danes.